Torej, ljudi in osle se menda najboljše dresira s korenčkom in palico. Zdaj, kako je z osli, sicer natančno ne vem, ampak korenček in palica sta klasična oblika, klasični obliki moči, trde moči. In pri ljudeh to zgleda takole. Se pravi, moč obstaja kot politična moč, ki v skrajnem primeru pomeni pravzaprav bombo. Druga oblika trde moči je ekonomska moč in se izkazuje v denarju. Vendar moram reči, da obstajajo tudi dobre vesti, to ni vsa resnica. Obstaja še tretja oblika moči, kako lahko premikamo ljudi in to je mehka moč. Z vzgledom, s privlačnostjo, tako da ljudi usmerimo v smer, v katero si želimo, da bi se premikali. In seveda, za menoj je pravnik, odvetnik, ki pa je deloval na zelo specifičen način in je uspel za svojo mehko močjo premagati cel britanski imperij. Kar je pomembno vedeti je, da te tri oblike moči, politična, ekonomska in pa mehka, so med seboj izrazito pretočne in iz ene lahko vedno delamo drugo ali tretjo. In tisti, ki dokazuje to, je tale gospod za menoj. Arnold Schwarzenegger, kot veste, je naš sosed iz Tala, iz Avstrije, ki ko so ga vprašali, zakaj se je šel baviti z bodybuildingom, je rekel, obstaja en zelo preprost razlog za to. Jaz sem kmet s hribov in bodybuilding je zame bila vstopnica v obljubljeno deželo Ameriko, kjer bom lahko postal zvezda in kjer bom lahko obogatel. Pri 20 letih je postal prvi oziroma najmlajši mister univerzum in v 70 letih je začel snemati filme. Uspel je narediti to, kar je rekel, da želi. Najprej je sebe naredil mister univerzuma, na ta način je postal privlačen, znan, to svojo privlačnost je vnovčil v filmu, z 70 let naprej je snemal filme, postal je prekleto bogat in to svoje bogatstvo s poroko v Kennedyjevo družino uspel pretočiti še v politiko. In imamo mehko moč, ki se prelije v ekonomsko moč, ki se na koncu prelije v politično moč. Tu vidimo, na kakšen način se pravzaprav te oblike moči med seboj lahko prelivajo. Druga dva gospoda za menoj sta šla obratno pot. Kot veste, je Bill Clinton bil 42. ameriški predsednik, ki je končal svoje predsednikovanje precej obubožan. Zaradi mnogih postopkov, ki so se vodili proti njemu, je moral plačevati preveč odvetnikov in pravzaprav, ko je končal predsednikovanje, je bil brez prebite pare. Na zadnjih letnik, za katerega obstaja verodostojen podatek, to je leto 2007, je gospod Clinton osebno že imel v žepu najmanj 40 milijonov dolarjev. Teh 40 milijonov dolarjev je zaslužil na ta način, da je vnovčeval svojo prepoznavnost, svojo privlačnost, do katere je prišel kot ameriški predsednik. Namreč, če ste ameriški predsednik, pač postanete privlačni za marsikoga, kot je rekel svoj čas Henry Kissinger, moč, politična moč je največji afrodizijak, kar jih je. In kot vemo, je to Clinton uspešno izkoriščal. Torej, en njegov govor, če ga želite, stane med 100 in 200 tisoč ameriškimi dolarji. In na ta način je pravzaprav uspel politično moč prenesti najprej v mehko moč, ki jo je na koncu uspešno pretaplja še vedno v ekonomsko moč, se pravi v denar, le da danes mora to početi malce bolj zmerno in prikrito zaradi tega, da ne bi preveč škodoval svoji ženi, ki je ameriška zunanja ministrica v tem trenutku. Vendar je Bill Clinton pravi amater proti socialistu Tonyju Blairju. Namreč Tony Blair tudi, ko je končal svoj premijerski položaj v Veliki Britaniji, ni bil ravno bogat, čeprav je med njegovim vladanjem njegova žena še naprej uspešno opravljala svojo odvetniško kariero. Tudi on je po koncu svoje politične kariere začel naučevati prepoznavnost, ki si jo je uspel ustvariti v času
političnega delovanja. Zato veliko razliko, ki je sploh značilna za odnose med ZDA in Evropo, namreč, da za njega seveda ne morete priti do tako jasnih podatkov, kot jih lahko najdete o Billu Clintonu. Namreč, izračuni neodvisni kažejo, da Tony Blair v tem trenutku troši približno 15.000 funtov letno, zato da zakriva, koliko točno zasluži, zgradil je cel imperij različnih podjetij, skladov in podobnih zadev, na katere se denar, ki ga služi s predavanji in z drugimi svojimi dejavnostmi pretaka, sedi v mali množici raznih nadzornih odborov, think tankov in podobnih zadev, ampak ta denar se enostavno v to množici njegovih organizacij, na katere odhaja, izgubi. No, ampak tudi za njega vemo, da trenutno so njegova predavanja dražja od tistih Billa Clintona, se pravi, če je prvi od 100 do 200 tisoč dolarjev, tale gre malce čez. Medtem ko številke o tem, koliko je uspel, odkar je zapustil premijerski položaj do danes, se pravi v zadnjih dobrih 3 letih zaslužiti, se gibljajo nekje od 15 pa vse tja do 60 milijonov dolarjev. Skratka, uspešno pretakanje denarja v drugo smer. Skratka, začel sem sicer z tujimi slikcami, ampak kar hočem povedati je, da ne glede na to, da je osnovna teza, da naj bi se ljudi in osle dalo trenirati z denarjem, s palico in korenčkom, enostavno dobre vesti so tudi v Sloveniji. Spomnite se preproste akcije Očistimo Slovenijo v enem dnevu. To je bila najbolj čista realizacija mehke moči v našem prostoru v zadnjem času, ki je pokazala eno zelo preprosto stvar in to je, da ob državi, ob gospodarstvu družba v Sloveniji še vedno obstaja. In da ta družba je sposobna proizvesti premike, ki jih nista sposobni na eni strani ne država in na drugi strani ne podjetja. In to je razlog, zaradi katerega enostavno moramo si pustiti dobro vero, da dobre novice okoli nas v resnici so, ampak edini način, da do njih pridemo je, da si jih sami pripovedujemo. Hvala.